To so mi naredili fantje. Hvala Igorju in Gordonu za tak lep. Gordonu za tak lep imidž. Mislim, da ga je iz svojega suicide machine vzel. Jaz mislim, da bi najprej uvedla eno tako temo, v bistvu, zakaj smo se danes sploh tu zbrali. Kdaj sem mogoče začela razmišljati o tem, zakaj ni pomembno samo digitalno življenje, temveč tudi digitalna smrt, je bila ena tako precej osebna štorija, ko sem šla malo diagonalno po Facebooku, pa sem našla, da je ena prijateljica nedavno dala nov feed, novo hranilo v Facebookovo databazo. In to bi bilo vse v redu, nič nenavadnega, če ne bi bila ta prijateljica v bistvu mrtva. Takrat sem se počutila blazno ogorčeno, zelo zgroženo, da sem se pravzaprav soočila z nekim spletnim zombijem, za katerega ne vem čist kam ne ga dam. Moje prvo ogorčenje se je v bistvu potem sprevrglo v neki interes in v bistvu zelo kmalo sem ugotovila, da je bilo to ogorčenje popolnoma nepotrebno, kajti že malo raziskave potem, kako tehnologijo uporabljamo v sistemih žalovanja in v sistemih soočenja s smrtjo, ki je, lahko rečemo, tisti najbolj globok absurd, s katerim se ukvarjamo v življenju, kajti njegov odgovor je povratna zanka, da je smisel življenja pravzaprav smisel življenja, nič si ne odgovorimo s tem. Torej, ko sem se soočila s to absurdnostjo, sem videla, da tehnologijo uporabljamo pravzaprav zelo hitro potem, ko se pojavi. Recimo, fotografijo že več kot 100 let uporabljamo na grobnikih. Po internetu, če malo pobrskamo, se lahko zelo hitro soočimo z raznoraznimi pokopališči, spletnimi, s kičastimi rožicami, zakupljenim digitalnim prostorom, potem spletnimi združenji ali pa družbami, ki se v soočanju s smrtjo, pri tistih, ki so se v bistvu morali soočati s smrtjo ljubljenih, ali so to prijatelji ali neki sorodniki, so v bistvu to izrazili tudi na spletu, kajti del našega življenja se seveda dogaja na spletu. Zdaj pa je vprašanje, kako sploh ločimo identiteto enega posameznika izven spleta in na spletu. Če smo na spletu dokaj aktivni, potem to pomeni, da je naše življenje prežeto v bistvu z digitalnim življenjem. Ampak kaj pravzaprav to digitalno življenje je, se kdaj vprašamo, kdaj sploh digitalno živimo. Zopet bom začela z neko osebno zgodbo, čisto za namene nakupov sem naredila neko fiktivno osebo, niti ne osebo, samo en kanal, preko česar kanalim stvari, s katerimi nočem, da mene osebno crawlerji po spletu povezujejo in sem uporabljala to osebo za nakupovanje in ne vem, boha.com, skript za sharing ali pa kakšne podobne zadeve, na kar sem ugotovila, da je v zadnjem času ta oseba pravzaprav nekako doživela nek električni šok od web 2.0 in je uživela na razno raznih straneh, kot so people.com in podobni avtomatični generatorji spletnih komunitijev. Vprašamo se, če živimo, ponavadi se vprašamo, kako v bistvu se zavedamo sami sebe. In kadar govorimo o življenju na spletu, lahko zelo hitro opazimo to, kar bo Igor tudi kasneje govoril, da pravzaprav nimamo kontrole nad tem, kaj se dogaja z našim življenjem, da nam vedno uhaja iz rok, da je tukaj vedno mala doza paranoičnega odnosa do tega,
da pravzaprav politike in eksterni faktori vplivajo na naše življenje. In recimo zelo eno od zgodnjih razmišljanj o tem, kaj se pravzaprav dogaja z našimi podatki potem, ko umremo, je, zdaj sem malo preskočila iz tega življenja v to, kaj je smrt. Namreč, ker vedno, ko puščamo neke ostanke po spletu, se soočimo s tem, da ko pa ta fizični nosilec, ki je pravzaprav generator teh informacij, umre, pa se znajdemo v tem zombi občutku, ki sem ga omenila na začetku. S tem se je recimo na začetku ukvarjali, že pred parimi leti so se ukvarjali umetniška skupina ITOJ z projektom Mission Eternity, kjer so v bistvu omogočali storage space oziroma prostor za hranjenje podatkov potem, ko nekdo umre. Ni naključje, da so si izbrali za prvo osebo, ki so jo shranili na enem decimetru, tako kot da bi bil to en piksel, ki združuje celotno življenje, da so si izbrali ravno Timothyja Larryja. Kot vemo, Timothy Larry, ki je umrl, ne vem, 95-ga, 96-ga leta, je praktično celo svoje življenje živel v polju množičnih medijev in celotno svoje življenje dokumentiral in celotno to bazo podatkov, ki je bila shranjena takrat še na analognih trakovih, so ITOJ poskušali digitalizirati, se je del tega in shraniti v ta decimeter fizičnega nosilca, ki omogoča Timothyju Larryju, tako kot je on vedno želel, večno življenje. En drug, še morda za nas bolj zanimiv primer bi bil Gordon Bell. On je, kot vemo, v 60-ih eden od očetov pravzaprav načina shranjevanja podatkov oziroma tega, kar danes PC-ji so. On je eden od koderjev PHP, ne vem, kod ali kako se temu reče. Kar pa on počne, je pa toliko bolj radikalno, ker ti verjame, da bi osebni kompjuter moral oziroma prevzeti vlogo pomnilca celotnega življenja enega posameznika. Kar on dela je, da naprimer nosi okrog vratu eno črno kamero, ki na 30 sekund snema vse, kar on vidi in potem shranjuje od 100 tisoče fotografij in ki ne bi reprezentirale njegovo življenje, poleg tega shranjuje okrog 120 tisoč e-mailov, pravzaprav vse prihodne in odhodne e-maile, ki jih je kdaj pisal ali prejel. Prav tako shranjuje vse imidže katerihkoli spletnih strani, ki jih je obiskal in s tem zagotavlja, da bi neko najbolj utopično željo, ki so jo civilizacije imele, da bi sebe ubekovečile. Pravzaprav lahko rečemo, da so vsi kulturni proizvodi ta težnja človeka, da bi sebe ubekovečil, da bi skomuniciral eno idejo preko generacij, preko prostorov in časov. Če pogledamo recimo kamnite nosilce, ki so nosili že takrat recimo jezik, lahko vidimo, da so te precej stabilni, ampak njihova produkcija je zelo zahtevna in zelo dolgotrajna. Medtem ko danes smo ta čas popolnoma skompresirali in lahko instantno produciramo te kulturne dobrine, če jih lahko to ko imenujemo, vendar pa se vprašamo, kaj to pomeni, kako se lahko sploh v bistvu še vzpostavlja sistem vrednot, sistem tega, kaj sploh hranimo in vedno govorimo o poplavi informacij, ki pa so v današnjem času, vsaj v zadnjih petih letih ali pa mogoče že več, zelo skrbno sortirane, ne od nas, ampak od raznoraznih korporacij, ki te informacije uporabljajo v druge namene. Torej, naše digitalno življenje, ki naj bi bilo zelo zasebno, vse iz našega osebnega vidika zelo zasebno dejanje,
kar naenkrat preide v polje dejanskega kapitala, s katerim se upravlja, trži, ga zbira, se ga analizira in na katerim nimamo nobenega, nobene kontrole več. Ampak to, kar pa najbolj vpliva na naše življenje, je pa to, kako se pravzaprav ta večnost časa, ki se vzpostavlja z trajnostjo podatkov, manifestira v našem lastnem razumevanju svojega bivanja. Torej, digitalne tehnologije, kot vemo, v zadnjem času ne dodajajo samo informacij o tem, vsebin informacij, temveč tudi samo lokacijo. Ne gre torej samo za neko časovno dimenzijo, temveč tudi za prostorsko dimenzijo nekega življenja, ki ga dela še bolj prisotnega. Recimo, če pogledamo, da ima vsaka digitalna naprava dan danes proizvedena, že GPS sistem, ki omogoča, da se v samo kodo podatka, ki ga zabeležimo, vpiše tudi geografska lokacija, kje smo to posneli. Torej, ni samo zabeležen čas, datum, kjer smo nekaj posneli, temveč tudi točna lokacija. Kaj to pomeni pravzaprav? Da se naš čas popolnoma zoži, hkrati pa se ukine sedanjost. Kaj s tem mislim? Če se informacije beležijo neprestano z točno določenim časom in prostorom, te tudi določajo to, kaj se bo s temi informacijami dogajalo v prihodnosti. Če pogledamo, kaj se recimo potencialno, kakšna je največja skrb recimo tega, da bi si želeli, da se določene, določene informacije ne ohranijo za večno, je pravzaprav želja potem, da ne bi imele učinka v prihodnosti, kajti učinek v prihodnosti je lahko zelo stvaren. Če pogledamo, verjetno ni nobene osebe v tem prostoru, ki se ne bi absolutno zavedala, da se vse, kar objavi na spletu, lahko uporabi v prihodnosti, ob recimo prijavi na nek evropski razpis, se bo pogledalo, če ta oseba pije, če ta oseba se neprimerno v družbi obnaša, ali če bo nekdo zaprosil za neko poslovno priložnost, se bo vedno preverilo informacije, ki so dostopne v tej osebi in problem. Recimo, jaz ne bi toliko izpostavila sam problem privatnosti v tem, kako obravnavamo podatke, temveč kako jih lahko sproti brišemo. Kajti samo brisanje podatkov ne bi zagotavljalo privatnosti te osebe, kot bo tudi Igor kasneje pokazal, da se vse informacije lahko reproducirajo in dobivajo druge kodeke in niso več obvladljive in jih ni možno brisati z prvega naslova. Temveč kljub temu bi lahko v same informacije ugradili tako imenovan rok trajanja, kjer bi določili kategorije, s katerimi želimo v bistvu producirati podatke, producirati svoje digitalno življenje, ali želimo to, da smo nekomu poslali like ali všeč na Facebooku, ali želimo to ohraniti zavedno, ali želimo brisati, oziroma kaj to za nas pomeni. To se zdi morda banalno, vendar pa dolgoročno, recimo, če pogledamo podatke, Google približno... Sem začela. Nazad, jeli? Google je leta, mislim, da 2007 objavil, da so do tedaj hranili povsem vse podatke o vseh srčih, ki so bili napravljeni na njihovih, na tistih sajtih, katerih lastniki so oni. Oni so tudi delni lastniki Facebooka, mislim, da pa precejšnji lastniki YouTubea, tako da pravzaprav vse podatke o tem, kaj je nekdo iskal, se ohranijo. To morda
Še pred nekaj meseci ne bi se zdelo tako strašljivo, se bi rekli, pa se tukaj je prevelika poplava podatkov, nobeden ne bo s tem upravljal, dokler se ni pojavila akta in če preberemo, če gremo malo skozi teh 45 artiklov oziroma točk akte, lahko vidimo, da se kršenje pravic do privatnosti in neskončno beleženje podatkov oziroma shranjevanje memorije v možganjih mehanizma nekako prikrivajo. Soočeni smo s situacijo, kjer lahko rečemo, da se bo nas obravnavalo kot kriminalce oziroma kršitelje avtorskih pravic, ne samo konsekventno, ampak že vnaprej, tako kot se naš, na recimo mejnih prehodih že vnaprej smatra kot teroriste in šele potem smo spoznani za nedolžne, ali kako rečejo to v ameriščini. No, ampak, da ne bi morda dogovezila, pa da bi dala tudi malo priložnosti umetnikoma, ki sta razvila določene načine, kako pa pravzaprav lahko brišemo podatke, kajti problem pri kategorizaciji podatkov bi bil, če se spomnite še pred morda ene 6 leti, če je bil kdo uporabnik Windowsov, so stalno Windowsi opozarjali, če želimo sprejeti kuki, ki bo naložen v, se pravi, piškotek, ki bo naložen na našo stran. In takrat smo vedno imeli izbiro med, to binarno izbiro med da in ne. In idealno v sistemu, kjer bi popolnoma nadzirali svoje spletne podatke oziroma premikanje po spletu in naše življenje, bi morali za vsak cookie oziroma za vsak entry, ki se zabeleži na našem računalu, bi morali določiti, katero kategorijo brisanja oziroma polnjenja bi želeli za določeno informacijo imeti. Kot vemo, že takrat so nam te sistemi šli na živce, tako da zdaj mislim, da je obdobje, kjer se iščejo uspešni načini za brisanje podatkov. Meni je zelo ljubo, da bosta Igor Štromajer in Gordan Savičič predstavila ene od načinov, kako bi lahko te informacije brisali, kajti do zdaj smo se večinoma ukvarjali s tem, kako bi stvari arhivirali in omogočali čim daljše življenje našim digitalnim podatkom. Vendar, če se zavedamo, da nek visokokvaliteten hard disk lahko hrani podatke okrog 300 tisoč ur, kar je ekvivalent recimo tam približno 33 letom, potem vemo, da vseeno, ne glede na to, kako mislimo, da so diski zelo nestabilen način hranjenja, vseeno te najdražji diski, kjer recimo Google shranjuje svoje podatke v nas, lahko dejansko trajajo ne samo celo naše življenje, ampak če se prenašajo in replicirajo, lahko trajajo v bistvu večno. Zato je zelo pomembno razmišljati o tem, kako bi podatke ne samo producirali, ne samo shranjevali, temveč tudi brisali. Okay.